Živjo, moje ime je Marko, hodim v tretji letnik na Prešernovi šoli. Živjo, sem Nika Ljubič, treniram tek na smučeh in sem dijakinja tretjega letnika ekonomske šole Ljubljana. Živjo, sem Ajda Kraševec in obiskujem prvi letnik gimnazije na ekonomski šoli Ljubljana. Sem Klara Cekuta in sem dijakinja četrtega letnika ekonomske gimnazije. Živjo, sem Anej Macur in sem v drugem letniku ekonomske gimnazije. Sem Eva Kovačič in obiskujem prvi letnik ekonomske gimnazije. Živjo, sem Lara iz prvega E, jaz sem Kaja iz prvega D. Jaz sem Eva iz drugega A, jaz sem Tena iz drugega C. Zdravo, sem Leja Jovanovič, dijakinja četrtega letnika na Prešernovi. Imam statusa športnika, ker gledam košarko 10-krat na teden. Šola mi pomaga pri zastankih pri pouku, na pojedinem spraševanju in organizirano imam tudi tutorstvo. Status športnika mi omogoča, da lažje treniram, saj imam napovedana spraševanja, upravičeno daljšo odsotnost od pouka ter dodatne ure s profesorji, če je to potrebno. Tak način šolanja mi omogoča, da lahko sledim svojim športnim sanjam. Na začetku leta sem pridobila status športnika, ker treniram košarko. Zaradi statusa pa si lahko razporedim spraševanja, tako kot mi odgovarja. Opravičijo pa mi tudi ure zaradi predčasnega odhoda na tekme. Ukvarjam se z odbojko in fitnessom. Šola mi omogoča lažje usklajevanje šolskih obveznosti s treningi, in sicer z napovedanim spraševanjem in opravičenim manjkanjem. Treniram smučarske skoke v smučarsko skakalnem klubu Ilirija. Pozim velik treningov preživim tukaj v planici, zaradi količine snega in velikosti skakalnic. Zaradi tega moram tudi spustiti kakšno uro v šoli in pri tem mi pomaga status športnika, saj te ure zlahka upravičim. Pomaga mi tudi pri napovedanem spraševanju, s tem lažje usklajujem šolo in treninge. Ustrežljivi so tudi učitelji, ki so mi na voljo prek telefona ali osebnim pogovorom, če imam slučajno težavo pri njihovem predmetu. Treniram košarko, zato sem na začetku leta zaprosila za status športnika, ki mi je bil tudi odobren. Status mi omogoča napovedana spraševanja ter predčasen odhod od pouka zaradi tekem. Skupaj treniramo odbojko. In v bistvu nam status pomaga pri pridobivanju ocen in usklajevanju pridobivanja teh ocen z našimi treningi. Ukvarjam se s plesom, natančneje s hip-hopom in street dance-om. Status športnika mi omogoča, da lahko ocenjevanje v šoli prilagodim svojim treningom in tekmam v okviru upravičenega izostanka in napovedanega spraševanja.